Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah Nova 24 TV. Glavni stavkovni odbor Sindikata zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides je potrdil včeraj popoldne parafirani sporazum z vladno stranjo sklenjen v okviru medijacije, ki jo je vodilo Slovensko zdravniško društvo. Za danes napovedana enodnevna opozorilna stavka zdravnikov in zobozdravnikov tako odpade. V četrtek naj bi po besedah glavnega pogajalca Fidesa Gregorja Zemljiča sledila še obravnava in podpis vlade, sporazum pa naj bi začel veljati prihodnji ponedeljek. Vsebino sporazuma nameravajo v Fidesu podrobneje predstaviti po podpisu vladne strani, a se kaže, da bodo stavkovne razmere, ki jih naslavlja sporazum, očitno vendarle naslovljene v novem plačilnem stebru za zdravstvo. Urejene bodo jasne določitve kariernih poti zdravnikov, prenos napredovanj specializantov, dosledno upoštevanje standardov in normativov ter zagotavljanje dodatnih sredstev za zdravnike, ki te standarde in normative presegajo. Ostajamo pri zdravstvu in težavah, ki ga pestijo. Na Trgu Republike je včeraj potekal protest inicijative Glas ljudstva, ki jo je širša slovenska javnost dodobra spoznala med petkovimi kolesarjenji in protesti v prejšnjem mandatu. Šlo je za stavko pacijentov, navzoč pa je bil tudi predsednik vlade Robert Golob. Protestniki so predsedniku vlade povedali, da naj se vsem pacijentom zagotovi dostop do osebnega zdravnika, odpravi potrebno dopolnilno zdravstveno zavarovanje, prekini delo zdravnikov v dvojni praksi, prepreči preskakovanje čakalnih vrst, da mora javnost zdravstvo slediti potrebam pacijentov in ne koncesionarjev. Frontman protesta Jaša Jenull, ki so mu asistirali tudi drugi znani levičarski aktivisti, kot so Dušan Keber, Renata Salecul in Mateja Kožuh Novak, je za stanje v zdravstvu obtožil vse slovenske vlade. A kar bode v oči je dejstvo, da protestniki niso kritizirali premijeja, ampak zdravnike, zavarovalnice, razne lobije, zdravstvenega ministra in prakse, ki dokazano delujejo v razvitih državah. Predsednica Republike in vrhovna poveljnica obrambnih sil Nataša Pirc-Musar je danes obiskala Ministrstvo za obrambo, kjer jo je z vojaškimi častmi pozdravila garda Slovenske vojske, sprejela pa sta jo obrambni minister Marjan Šarec in načelnik generalštaba Slovenske vojske Robert Glavaš. Predsednica Republike se je seznanila z organizacijo, ključnimi nalogami in vsebinskimi področji dela obrambne politike, obrambnih zadev, obveščevalno-varnostne dejavnosti, zaščite in reševanja ter vojaške dediščine, pa tudi z delovanjem Nacionalnega centra za krizno upravljanje in pogoji za delo v vojni ali v izrednem stanju. Obiskala je generalni štab Slovenske vojske, kjer so vrhovno poveljnico obrambnih sil seznanili z organizacijo in ključnimi aktivnostmi vojske, nato pa se je preko videokonference pogovorila z njenimi pripadniki na mednarodnih misijah in operacijah. Poslanci socialnih demokratov se želijo s premijejem Robertom Golobom pogovoriti o njihovi vlogi ob dogajanju ob odstopu notranje ministrice Tatjane Bobnar. Zatrjujejo, da SD z ministričinim odstopom nima nič, a da je bilo preveč insinuacij in govoric, zato iz spoštljivosti do koalicijskih partnerjev kot edino primerno ocenjujejo, da se pogovorijo. Kdaj bo do pogovora dejansko prišlo, še ni znano. V poslanski skupini socialnih demokratov so za zdaj dobili le odgovor, da bo ta potekal v začetku letošnjega leta. Za pogovor so namreč zaprosili že lani konec leta ob odstopu tedanje ministrice za notranje zadeve Bobnarjeve, ko naj bi se vrstile navedbe o podpihovanju očitkov o vplivu politike na delo policije. Poslanci SD še menijo, da je Bobnarjeva svoje delo opravljala dobro in vestno. Ali se bo predsednik vlade s poslanci SD sestal še pred vrhom koalicije, napovedanim za prihodnji teden, še ni znano. Končujemo v Franciji, kjer se tamkajšnja vlada zavzema za dvig upokojitvene starosti z 62 na 64 let, če bi se Francozi želeli upokojiti s polno pokojnino. Sprememba pa naj bi začela veljati najkasneje do leta 2030. Premijejka Elizabeth Borne se je zavzela tudi za pospešitev nekaterih drugih sprememb pokojninskega sistema, s katerimi naj bi zagotovili njegovo vzdržnost. Bornova je ob tem poudarila, da je neodgovorno, če bi dopustili, da bi se primankljaji povečevali in tako vodili v zlom pokojninskega sistema. Če bo vladni načrt v parlamentu potrjen, bo najverjetneje sprožil stavkovni val po vsej državi, saj so francoski sindikati zaradi nameravanih posegov v pokojninski sistem že nekaj časa na nogah. In že smo pri vremenu. Nad severno polovico Evrope je obsežno ciklonsko območje, nad zahodnim Sredozemljem in Alpami pa je območje visokega zračnega tlaka. S severnim vetrom v višinah k nam priteka bolj hladen in dokaj suh zrak. Včeraj smo bili torej deležni delnega izboljšanja vremena, padavin ni bilo več. Sedaj pa poglejmo v napovedi, kaj vse nas še čaka danes. Danes bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo.
Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, na Primorskem do 11 stopinj Celzija. Po noči se bo pooblačilo. V drugi polovici noči bodo ponekod kratkotrajne padavine, deloma plohe, lahko tudi snežne. Do jutra bodo padavine povsod ponehale. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do 2, ob morju okoli 6 stopinj Celzija. Jutri dopoldne se bo od severozahoda zjasnilo, dan bo po večini sončen. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 9, na Goriškem in ob morju pa do 12 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca. Hvala za vašo pozornost in hvala, ker ste spremljali novice na našem programu. Pridružite se nam ob 14. Do takrat pa preživite, kar se da lep dan. Nasvidenje.